En lep dober večer na predzadnjem večeru zmenko z glasbeno besedo pred poletjem. Tokrat gostimo dva eminentna gosta. Igralko, šansonjerko Jerec Omerzel in pesnika, prevajalca itd. itd. Erwin Frica. Malo se bom pomagal s kitarami, jaz imam tu svojo, pa je se tudi prinesla, bomo videli, če bomo kako bomo to uskladili s pogovorom. Danes bo sproščen pogovor o glasbi, literaturi, gledališču in tako naprej. Mislim, da protagonista ni potrebno posebej predstaviti, vsi veste, kaj sta naredila, kdo sta. Tako da jaz predlagam, da začnemo z eno pesmi, potem tam kot ti pesmi se poveže to nekaj pogovor. Tole je pa Moritato Meki v nožu, prevod Erwina Frica in verjetno ga poznate v različnih verzijah od nemške, ki je pelalo Telenja in še marsikdo, do ameriške v izvedbah Louisa Armstronga, Earl Fitzgerald in Bobbyja Darina in tako naprej. Te pesmi so veliko izvajajo, seveda pa v različnih prevodih in s prirejenimi besedili. Jaz sem videl, da je recimo od Bobbyja Darina verzija iz leta 59 je krajša različica kot tale, ki jo imamo tudi pred seboj, pa Louis Armstrong je tudi rahlo krajša pel. Je pa anekdota z Earl Fitzgerald, ko je pela tole leta 60 v Berlinu, je pozabila tekst in se je potem znašla in je nekako izimprovizirala tekst s cat vokalom in je kar dobra verzija prišla ven, za katero je tudi Grammyja potem dobila. Tako če jaz neče pozabi tekst na odru, se zna zgoditi, da bo dobil Grammyja potem. Morski pes ima čekanje duših, ko zareži neki noši, ima morilski videti, pa noža ni. Ah, če morski pes ne sari, je vse teče krov in krov.
Brehto, dajmo navezati, ti si prevajal Brehta že davne, davne, ne? In kakšna je bila ta izkušnja, recimo, prevajati neke pesmi, ki so imajo recimo tudi gledališko in glasbeno življenje, posebej še bolj, ki je radno. Ja. Zdaj, tlele, tale Breht na začetku pravzaprav je čudna reč, iščem s kakšen skupni imenovalec, ki bi bil nekako bolj bistven, kot je to, če gre za prevod. Torej, skupni imenovalec je ena sama stvar, ki pa ni preveč popularna. Reče se je komunizem. Stvar je taka, da pri Brehtu gre za to venomer, pri Naju zjeco ne posebej zagrizano, vendar ustrajno. Ne bom v drugim in drugih, torej v imeni drugih govorov, ki lahko sami povejo, ampak pri meni pač gre za tudi za to stvar. Ko smo že začeli pri Brehtu, naj povem, da sem služboval večino življenja na RTV, na televizijskih poljanah. Sem dolga leta prebival v isti sobi z gospodom Vladimirjem Franterjem, ki je danes tukaj in sem ga zelo vesel. In torej, takrat smo nekako poskušali širiti meje svobode novega medija in jaz sem zato včasih uporabil Brehta, ki je bil komunističen avtor in se nam ni gledalo tako zelo strogo, ker se je reklo itak, on je itak komunist, se ve in tudi, predvsem je pa zmerom šimfal Hitlerja in Weimarsko republiko, kaj ima to z nami. No, in včasih smo Toneta Pavčka prelisničili z Brehtom na ta način, da smo Brehtu podtaknili kaj sodobnega iz lastnega peresa. No, to se je zgodilo dvakrat, trikrat morda. No, in to je bilo tako. Bilo je pa treba seveda se tudi usesti in prevesti nekaj tega in jaz sem potem kar nekako postal Brehtov prevajalec in imam prevedeni dve njegove drami, torej Opero za tri groše in Življenje Galileja in eno zajetno zbirko, zelo reprezentativno predstavitev njegove poezije. Tako da to je, se je tudi v mojem prevodu so se ta Breht uporabljal se vedno v bojne namene. Jerica bi to utegnila povedati o tem. Ja, no to bi bilo v glavnem, kaj se potem, ko si ti v gledališče prišel? Tam, v tistem letu. Se si kaj ukvarjal potem tu? Ko si tisto leto, ko si bil v mestu, nekaj pa še da bi te uprizoritev časa tega, ali ne? Ne. Ne. Zdaj, v socialističnih časih umetniški vodja ni imel nobene besede pri umetniškem vodenju gledališča. Jaz sem gledališča prišel, kako? To je potem vodo umetniške dobi, širje umetniške dobi, ja. Vsi drugi. Vsi drugi. Torej, to vodenje gledališča je bilo čudno. Jaz sem prišel v mestno gledališče star že
40 let se mi je zdelo, da že kaj vem o tem, kako se svet suče, vendar je bilo potem zelo hitro jasno, da ima umetniški vodja v gledališču eno prav posebno funkcijo. Torej, umetniški vodja je strelovod, v katerega udarjajo prav vse strele iz prav vseh vetrov, kolikor si jih lahko predstavljaš. Nikoli nisem bil v partiji, vendar sem se moral kot umetniški vodja mestnega gledališča iti zagovarjati na mestni komite zaradi repertoarja, ki ga nisem jaz ustvaril. Torej, tam je bil nek predsednik mestne partije, ki se je pisal Karl Destovnik in je rekel, ti sicer nisi v partiji, ampak si pa na mestu, kjer boš poslušal, kaj ti bomo rekli. Približno tako. Je to zgledal, šlo je pa seveda za to, da ne bi v Ljubljani ne imeli hkrati v istem letu torej predstave v Drami in v mestnem gledališču iste Cankarjeve Drame Hlapci. No in ta reč se je takrat medla, ko sem jaz bil v mestnem gledališču. In seveda, jaz sem se celo strinjal s Karlom Destovnikom, da v mestnem gledališču ne bi igrali Hlapcev, ker so tako, skratka, sem se strinjal, vendar ne Karl Destovnik, ne jaz, ki sem bil umetniški vodja, niso nič opravljali, je mestno gledališče in Hlapce igrali. Tako je to. No, ampak če se žal govoriš o tem, pa ker tudi zdaj zbrejto povedala, ampak recimo, mi se spomnim pa Negroja, ki je bil v drami. On je bil prepeljal najbolj znamenite predstave in to so bili krstne predstave in to Beketa in tako naprej. Če kaj še bolj, da so bili glavni premijera krstva, so bile velike stvari. On je takrat prepeljal to iz Pariza, vidite? Negro. To je pač tako. Mestni teater je bil nekaj drugega včasih, očitno kot je zdaj. Ampak glej, prej smo govorili o Brechtu, ne? Jaz sem seveda tako natihljen, pa ne vem, če to ti veš, eno musko dobila tega Brechta, ker so v celi delali predstavo in jaz nisem to musko uporabila in sem postela. Jaz sem doma kasetov Brechtove poezije v tvojem prevodu. In zna na pameti, se sicer nisem predavala, ampak pa bila tako za pokušče, da povem dve Brechtove pesmi, ki so izjemne, če hočeš. Ne boš. Brechta imamo dost. Danes imamo tebe in mene. Tako da, če si gledati tako, kot s kitaro, jaz upam, da bomo slišali kakšno mojo s tvojim glasom. Sploh, ki se nekako imamo časa, lahko pojmo se do kaj si taj, kjer pa bi rekel. Jaz sem se gledala in povedala v knjigo, spomnila, to je pa mogoče seksija ali pa kaj sem, kaj ne vem kaj, ampak to je ta, se nam o tem brala, kaj so čustva, to čustva bolj vzdržujejo spomin kot vse drugo. Jaz sem imela ta znamenit koncert, ki so zborovanje, za katerega bom danes prvič javnosti povedala eno zanimivo zadevo, da sem imela samo pred premjero, na kateri je bil direktor gledališča in njegova soproga. In je bilo očitno tako razborjenje, da sem imela samo premjero in repriza ni bilo več. Premjero sem imela in imela sem izjemno dobro kritiko, moram reči, ki mi je posebno čast in kaj je takrat napisal eno tako briljantno kritiko. Reprize pa ni bilo, prišla je publika, prišla sem jaz, Bradberki, reprize ni bilo nikoli več in nikoli pred tega koncerta. Kje je direktor gledališča? Ja, kaj. So se ne imelo Cankarjevem domu? Ja, no, vseeno pa je bil tam direktor. Ja. Vse večen čas je. Jaz ne bi komentirala, ker je brez smisla, ker so to... To so... No, ne bom komentirala. Jaz sem samo povedala prvič javno za to, ne? Prvič sem povedala javno. Ni bilo. In še zdaj ne vem, je bilo res preostro, ker koncert je bil res ostr. Kritično slovencem, tako da pa je tvoja pesma, se reči na slovencih in tako, in še kakšna druga. Lahko pa je bilo to čist preprosto kakšna gledališka fovšija, ker tudi to se je dogajalo še potem naprej, kot sem slišala. Ampak gled, nima smisla komentirati, ne razmišljati, tako pa če bilo.
Tudi jaz nikoli nisem, zato ker so potem rekli, ah, pa ti komunisti, pa ta sistem, pa kaj si. Pa ne, jaz sem čisto poživela, jaz sem delala in sem krasno delala in sem razdovoljna. Tako da nisem ravno za tega, mogoče z tega razloga povedala, da ne bom potem z tega, ne vem, kakšne pravice in zgodbe se zgodile. Kar se pa tvoje pesmi tiče, pa tebe najbolj zanima, ti ste najbolj drastična, ne? Ne, ne, to jaz sem rekel, zdaj v zvezi s to Brechtovo lajno. Ja, to Brechtovo lajno. Una omogoči, da v tem svetu stare pesmi govorijo, da zasijajo kot zvezde in skozi zvezde spet zbledijo. Nauk je dobro, prav, da ga poznamo, to da nam, ki za gospodo to garamo. Žal se eno je, kako jo čas obrača. Padec v gospod, vprašanje je, kdo plača. Ah, imeli smo gospodo. Gospodo, tigre in hijene, pse in svinjo, vsem povrsti smo rodili, vam pelene, da bi bolje, drug svet manj osorni. Škorn pa ostal je škorn in naslačil, nam je torej le za eno sorto gospodarjev za nobeno. Tako, ti smo se umili. Ja, ja, no, to takrat, torej tudi v komunističnih časih je tudi ta, nam pa je samo do ene sorte gospodarjev do nobeno, oziroma do eno, do zanobeno, to je v socialističnih časih tudi čudno zvenelo. To je tudi če je bil Brecht, ampak v mladosti je bil anarhist. Dej, da bi pa meni povedal, sen pred slišmo, ne? Kaj je s to prosljulo pesmijo Hvala Kurcu, oziroma s tem, kaj smo se prej pogovarjali, ne? Zdaj nimamo cenzure tam slah, ne? Ker mislim, da ste bila to mislim prej. Ta je nespodobna. Ta je nespodobna, vendar torej recimo zdaj boš morala za pet nike. Se mi zdi seveda da je treba povedati en uvod zaradi zgodovinske globine. Ne zato, da bi se kakorkoli opravičevali ali hvalili. Glejte, kritične pesmi morajo biti tudi drastične. In ta pesem s tem refrenom ima naslov Trbovle. In v tej pesmi se s knapovsko govorico govori o tem svetu. Knapovsko govorico pač takrat, ko je ta pesem nastala, je bila še avtentična, ker takrat so še bili knapi. Zdaj je nekako v Trbovljah malo drugače. In ta pesem se potem sicer pojavlja, nihče ni nič rekel zopr njo, hvalili je pa tudi niso. In na lepem se ta pesem pojavi v Jercinem repertoarju, torej sklicujem zborovanje, kjer sem jaz bil na premieri, ne na predpremieri, in seveda ta predstava je res bila fantastična. Kaj takega še ne. Bilo je fantastično. V zvezi s to pesmijo naj povem, torej, da je bilo, torej, vzdušje je nekako prej že pripravila in ta pesem je na lepem dobila svoj pravi zven, se pravi, kot protestna pesem in na lepem ni bila popolnoma nič spotakljiva, ampak je bila, ja, da se, sem bil tam. ni bila spotakljiva, ampak je bila taka, da je šlo ljudem po hrbtu gor in dol, ker je bilo srhljivo, ker ta pesem je brutalna v razkrivanju nekega sveta, ki ni ravno po človeški meri. Jaz sem to dodala temu, kar si ti povedal, da je ta izraz Hvala Kurcu, pravzaprav njihova ne kletvica, njihov izraz, to je izraz kanove. Oni pač tako rečejo, to ni zdaj izvezano s kakšnim telesnim organom, da bi to bilo te perverze. To je hvala, ne? To je.
torej sintagma je južna. Sintagma je južna, ampak te knapovska populacija se zelo mešala. In to je iz bosanske strani je to prišlo in se je ustavilo v Trbovljah. Pa še morsi gdje. To se je uporabljalo v različnih teh besednih zvezah, tudi v tem, da hvala Bogu, da ne, recimo, ne, se, ne. Tako. To je zelo tako, da se tema bi, kaj prosim. Se s tem, če znam to s gitaro, ker to ni bilo s gitaro narejeno. Ne, to je, kakor bo šlo se lahko takole zapali, stavno. Ja, se boljšo V teh časih, ko človek ne more reči hvala Bogu za vse, kar se dogaja v Trbovljah in na tem puklastem svetu, v teh časih, ko ni več kaj hvaliti, ne na tem puklastem svetu, ne v Trbovljah. Lahko za vse, kar se dogaja in ni katastrofa, po knapovsko rečemo hvala kurcu, Hvala kurcu torej, da ta svet še je. Hvala kurcu, da še smo. Hvala kurcu, da nam je slabše, kot nam je. Hvala kurcu. Hvala kurcu, da nas vsi ščuvajo. Naj se upremo. In hvala kurcu, da vsi vemo. Da nas pač nekaj gleda, če se ne bomo. Še mogoče te pesem je tako bolj en tako bolj lirični antipod, ne? Svojega repertoarja. Tole niso kurci, ampak je zgodna jesen. Tako je zelo lepa mirna pesmica. Lirična. Tudi katastrofalna. Tanke, meglice, Ljubljana. Nemirno mirimo stvari tega sveta. Jesen dela v parki Ikebana. Nam pa se zime. V nas je napetost, v nas je vzgon. Sin je iskrenjen, bliskavica. Po katastrofi dišeči ozon. Mrzlica in vročica. Ako se ozremo, Nikogar nikjer, nesrečo le slutimo, šla mimo. V glavi imamo razdraženo sen. Bil je nepotešeno živimo. Naprej, kakšna je pa recimo igralska plat tega, recimo povezava te literature, recimo brehtovske, celokoli druge glasbe in vsega tega, ti si dala spost nešteto predstavo v vseh možnih variantah. Kako se oprav igralec, ko se doteva, kako se loti neki pesnik, kako se loti nekaj teksta in kakšen je kontekst večji tega? To je zdaj tako zelo obširno. Vprašamo za doktorate. Ja, ja. Zdaj pa lahko izločiš sama. Ja, ja, no, veš kaj. Imam tako mogoče malo banalno odgovorila, da je najbolj še treba imeti rad poezijo. In
življenje in teatr. Imamo šmed neko erotično energijo do tega, da ljudem kaj daš, da se upaš pred ljudmi, takole biti, kot sem zelo spred vami, da imaš željo, da je nekaj najboljšega, kar je možno v tistem času, pač poseduješ. Ne? In da je to pravzaprav dragoceno, da se pravzaprav gledališče in odr imajo dosegljito moč. Ne? To se mogoče, da se ne zavedaš šele in to se zaveda recimo politika, politiki, do recimo cirkve, kaj to pomeni umetniška beseda in tako. Je pa treba na nek način zlest, ko imamo tukaj predstavo pesnika, je pravzaprav škoda, da hoče jaz preveč govoriti, mi mora on več kaj povedati, kaj je to kreativnost. Jaz mislim, da je treba nekako, ne samo pod kožo zlest, ampak nekako tako posvojiti, kot da je tvoje in kot da je tvoj najmočnejši izraz. Tvoj najmočnejši, recimo, ljubezenski izraz ali pa materinski, kaj se ta čustva, ki so najmočnejša. Tako čustvo te mora prevzeti pri neki temi, kateri kot gledališki temi, ali pa pri pesmi. Ne? In ko ti to začutiš in ko potem ti to znaš v tem dati, in to je izrazno sredstvo, se pravi glas ali petje ali samo beseda, je prosto samo inštrument, ne? Ti moš pa svojo lastno energijo skozi to seveda poslati ljudem in ko to ljudje spremijo, se zelo dobro čuti. In ko se zgodi ta dogodek, da to ljudje spremijo, je to ena velika zgodba pravzaprav. In veš, da so šli ljudje obogateni domov in da se ti bogatejši in da se je nekaj zgodilo. To je ta čudež, bi rekla, gledališča, ki ima absolutno eno izjemno moč, ki se je ljudje mogoče ne zavedajo dovolj. Seveda gre pa vredno tudi za to, da mora igrati, mislim, tak, ki pač želi podajati, mora tudi brati veliko, se izobraževati, verjetno ne imeti. Ja, no, da. Do tega vse. Mogoče bi samo še eno stvar povedala, ki bi vas zanimala, ne? Kako se je vse to naučiti. Ne? Ker jaz zanima zato, ker sem dislektik pa imam druge dobre lastnosti, ker je pač to kar težka zgodba, ker treba veliko več delati, ne? Ker se mi zapomniš, ker mešaš črke, mešaš številke in tako naprej, je malo težje. In je potem treba zato mogoče več delati, ampak je pa tako. Jaz sem veliko se prehajala in potem je tako. Se zapomniš eno frazo, se zapomniš eno stvar, potem pa nekaj manjka. Potem hodiš, dodaš eno stvar, dodaš tretjo stvar, tako naprej. Tako potem se stavljaš celo zgodbo in ko se cela zgodba zgodi, se zgodi v tebi tako močno čustveno, da je nikoli več ne zgubiš. Tako sem jaz recimo, nisem šla gledala tvoje pesmi, ki sem jih tam pela. Jaz sem jih vse na pamet, kot 30 leti znala. Se zgodijo, se rodijo, sve tudi imate. Ja. Čustva so pravzaprav močnejša kot pa pamet, kot pa spomin. In če ti res čustveno neke stvari, neka pesem, čustveno tebi nekaj premakne, če jo doživiš, čustveno potem se ti spet zgodi na novo in tako spet lahko predaješ ljudem. To je pač en čudež, zato pa je umetnost najbližje ljubezni, zato je poezija tak velik šarm pravzaprav tega sveta, ne? In pa muska recimo in posla tudi recimo velikovna umetnost. Se ustaviš pred neko sliko in ne veš, zakaj si se ustavil in se ne moš premakniti. In se samo gledaš, kaj je to tisto, kar se v tebi zgodilo, ko to sliko gledaš. To pač je ustvarjalnost in ljudje imamo to srečo, da imamo tudi to polje tega sveta, da imamo tudi veliko zahtevnih stvari, imamo tudi to lepo stvar, s katero lahko živimo. Izvori pesni, veš kaj, jaz mislim, da je to tvoja beseda bolj močna, res? V redu, jaz bi na tole samo pripomnil, da to da je pomnenje s pomočjo čustev res najboljše, da je to, bi rekel, že stara izkušnja, kar nam priča beseda zabičati. kar so včasih hoteli, da bi si Janezek zapomnil, so mu zabičali. In ko jih je fasal, ni nikoli več pozabil. No, prosim, metode so različne. Zdaj, ko smo že ravno pri tej ljubezni, tudi poezije in umetnosti, ti si zdaj izdal pred kratkim knjigo o govornost poezije. To je neka zbrana tvoja dela, kolumne, epigrami, eseji in tako naprej, tudi intervjuji, pogovori, ne? In me zanima odgovornost, ko si je sedopoljek ljubezni, da mora biti tudi neka odgovornost za tega, kaj delaš.
Si na to mislil, ki si dal naslov te knjigi, ali je to čisto neka druga o odgovornosti zadnji? Sem izdal bolj za lastno veselje, kot za kaj drugega. Zelo debelo knjigo proznih tekstov in sem jih te tudi malo pa posolil, pa začinil popravil pravzaprav z epigrami, ki jih je okrog 200 v knjigi, jih je toliko, kot da bi lahko iz njih naredil samostojno knjigo, no, ampak sem jih lepo razporedil po knjigi. Knjiga je rejena in vsebuje razne prozne tekste. Naslov ima odgovornost poezije, naslov seveda zavaja. V knjigi je tudi esejček, ki ima isti naslov, odgovornost poezije. In v tem eseju pripovedujem seveda nekaj čisto drugega. Namreč, da poezija nima nikakršne odgovornosti nikomor. Da se sicer mora truditi za to, da bi bila umetniška, da bi pa karkoli, komorkoli, kjerkoli, kdajkoli, v čemerkoli, komu stregla, to pa ne. Moja teza je, da je poezija, kakor vsaka druga umetnost, svobodna. In esej je pač izšel med tam leta 1982-1984, ko ni bilo nekako čisto samoumevno, da bi se umetniška dela ocenjevalo samo na ta način, ali so umetnost, ali niso umetnost. Ker se je tudi za umetniška dela, če so bila predolgo jezična, skrivala, ki je kakšna šiva v ozadju ali pa kakšna druga stvar, recimo taka, da kar na lepem nimaš več po premieri nobene reprize. Skratka, to so bili časi ljubega socialističnega režima in seveda ta režim je napravil preveč napak, da bi se obdržal in ne žalujemo za njim, ampak seveda vemo pa, da v današnjih časih tudi današnji časi tudi niso taki, da bi lahko obstali brez temeljite, osnovne in globoke kritike. Tako da umetnost ima vedno nov in nov vzgib, v novo in novo spodbudo, zato da se nekako cufa za tisto, iz česar raste, namreč za svobodo. In to je tudi leitmotiv teh mojih vrbo, ki je popolnoma neprimerna za šolsko rabo in vendar je ne vem koliko 150 let se valja po čitankah in po šolskih kurikulih, da se ja torej odvrne mlade generacije od poezije, kakršna je Prešernova. Ne vam povem, kako je ta mlada igralka recitirala vrbo. Najbrž to vrbo, tudi iz tega šolskega obdobja, vsi poznamo. Jaz seveda mi na pamet ne pade, da bi to recitiral tako kot ona. Bom povedal, kaj je napravila. Ta vrba je, kako bi rekel, malce slabša pesem Prešernova od drugih, ker ima noter tisto,
kaj bo tle en star dec govoril, da puka žeja, pa kaj si pa predstavlja, da bo imel v domači vasi. Kaj bi mu bilo v domači vasi kaj prizaneseno? To je en tak racionalen odnos do te pesmi. Vendar, ta igralka, ki je velika igralka, kljub temu, da je mlado dekle, doma iz Kresnic, je to povedala z glasom, ki je bil tako do kraja življenjsko resigniran, obupan nad življenjem, da se ti, zazdi, da pravzaprav samo tam daleč, tam, ki je tist cirko svet Marka, tam daleč je neka svetloba, ki ti še v življenju sije iz otroštva. In to je bilo povedano na to tako pretresljiv način, da potem, ko se staviš to pesem in vednost, da se je hotel obesiti, pa da se je sprožil, ali kako je že bilo tisto, ko si je hotel končati življenje, da nenadoma vidiš, da je ta pesem pravzaprav izraz nekega takega življenjskega občutja, tako hudega, da mora ravno pri ta mlada igralka iz Kresnic, da ti to razjasni. Hočem reči, Jercina teza je pravilna. Igralci nam imajo kaj povedati. Hvala, mislim, da. Samo polna zrada, ki se je zelo vsemenil, v delu pesniškem. Jaz sem tudi zelo ukvarjala in tudi, tudi znam na pamet. Če bila je res dolga pesem in izjemno težka in fantastična. Nastala je pa tako, da so v tem krogu Prešernovem, takrat ne vem, kdo je živel, kateri drugi intelektualci, ne ravno njegovi prijatelji, so rekli, da je pa ta Bjedeljeva Leonora taka pesem, da pa je slovenski jezik, je šibak jezik in da se je sploh ne prevesti. Ni prevedljiva, da je tako taka fenomenalna pesem in tako bogata jezikovno, da je slovenski jezik da je šibak. Baron Cojs je tudi poskušal. A celo to, no vidiš, ja, malo vidiš, jaz pa še tudi so bitamo koje. Ta mladi fant Prešern, rekel bi bo takrat star, se je pa malo tako je bil, ne, vsedil in je mogel, to sem hotel reči, mogel je krepko delati, naredil je pa fenomenalno pesem, ne vem, če je bilo tako dobro. Jaz so ga ne poznam, ne bom zdaj komentirala. Ni tako dobro. Resnično, bom zdaj prepodvala, če bom kdaj prilika, ko nam vam zdaj zadnjič, enkrat, mislim, da sem jim enkrat povedala, bom pa še kdaj povedala jo, ker 8. pridemo vedno na Tromostove, ne? In takrat je ponovno pripodobje misel, da res vse njel nekaj, to je nevjetna pesma. Ampak to je, hočem reči, delo. To je delo, to je veliko delo. Ti sam veš, ko si pesnik. Jaz bi, prej vam prepustim še za kako vprašanje, možnost, mogoče, ker smo začeli z glasbo, ne? Mogoče, da sem vprašal, recimo, še to zanimivost, ne? Ti si, šansonjerka tudi, ne, ti pa si tudi se ukvarjal s pisanjem, ne, niti malega za pevke, predvsem z Bojan Damičem, ne. Zdaj, moram povedati to, ne, da naslednji mesec bo zaključek tega sklopa Zmenka z glasbo in besedo in bomo imeli večer z glasbo Marjane Držaj in Beti Jurkovič z gospodom Vladimirjem Franterjem, ki tam ne sedi. In se mi prav zato zdi primerno, da zdaj še vprašam, ne, eno, kako je bilo pisaca? Sonja Gabršček je izvajala tako Riša Mončka kot Brez pisa, to sta ta dva, to je Sonja najbolj znana po pevkarska, ne? Kako je bilo to, recimo? Ja. Te,
tisti, ki smo bili na RTV v službi, smo nekak skupaj prišli pri, v bifeju, pri tam zraven, to se je rečilo pri Sosen. In te glasbeniki, ki so napravili glasbo zadnji hip, so rekli, zelo se mudi, a bi ti naredil tole do predvčerajšnjim. No, tekst ne, na muziko in se potem to napravilo. In enkrat je Mojmir Sepej rekel, do predvčerajšnjim rabim tale tekst. In sem jaz zelo na hitro pol to na tisto sem šel v pisarno in sem si prevrtel glasbo, pa napisal metrično schemo, pa naredil hiter, kar mi je prišel na pamet, nekakšne breskvice. To so bile nekakšne breskvice pri Sepetu in sem nesel to Sepetu in Sepeje potem to nesel Majdi in Majda je pa rekla, take svinjarije jaz pela ne bom. Na kar je mojster Sepej imel toliko koraže, da je poklical in je rekel, veš kaj, breskvice so tako, pa tudi ne grejo skupaj z musko. Ne grejo skupaj z musko, tako da nič ne bo, bom jaz to dal enim drugim delati. Meni se pa nos povesil in sem nesel breskvice Bojanu Adamiču. Bojan Adamič je zvedel, da je to Sepe odklonil in napisal novo glasbo. In ta popevka je Sonjo Gabršček potem tudi tam torej, sodelovala na tisti popevki. In nič posebnega ni bilo, razen da se je potem to zelo, zelo predvajalo. No, ampak seveda ta zgodba ima še zaključek, ki ga lahko imam priče, ker se je zgodilo pred dvema letoma, ko je bil v Cankarjevem domu torej večer Bojana Adamiča ob stoletnici in na balkonu se srečava z mojstrom Sepetom in Sepe pravi, o, Živjo, kako je ti, kako kaj breskvice? Tam na, torej pri Bojanu Adamiču je bilo 16 komadov, od teh so bili štirje moji. In med njimi so bile te breskvice in jaz sem potem rekel, poslušaj Mojzes, kaj sprašuješ, kako breskvice, saj veš, kako je bilo z breskvicami, kako je bilo. Sem rekel, vse si jih ti naročil, pa je Majda povedala, da tega krakala ne bo. Je rekel, a res, jaz sem to čist pozabil. Jaz sem mu povedal to zgodbo, tako da je zdaj krog zaključen. Vsi vemo, kako je s temi breskvicami bilo, zdaj veste tudi. Meni se zelo škoda, da ne bi še kakšne tvoje pesmi vse povedala, če ja že ne znam to pripravljati. Jaz mislim, da moram zelo lepo reči, da se ti spomniš ob sobota zvečer, ko slušam v radiju Ljubljana. To je ena. Treba, Slovenija, to je ta zelenkasti košček zemljevida. Kaj bo to? Obesto nekam dolge. Čekaj. To ni zemljevid, to je prava fotografija. Na ene postetku vse, kar imamo, česar ni na tej sliki nočemo, pa je na njej ne damo. Tu živimo Slovenci,
To je vsa naša bogatija, tu govorimo mi arhajični jezik, znan po dvojini. Eno ti dam od vseh treh, pa ne. Mi pišemo pesmi o ljubezni. To je dobro. Ena matična domovina in dve, to so jo že vse polno pele. No, še enkrat začnem. Kako se začnem? To je ker narodova skupinska slika. Ja, to ni ja. Zemljevid, to ja. Je... Narodova skupinska slika. Preden začneš, moram povedati uvod. Zgodovinski. Leta 73 je prišlo v Ljubljano takole plakat, fotografija Slovenije z vesolja. To je bila prva fotografija, da je bila na fotografskem posnetku vsa Slovenija. To je bilo svetovno zgodovinsko. Prej tega ni bilo. Če je bila Slovenija, je bila samo na zemljevidu. Ampak tukaj je pa neka gospa, dobila iz Amerike, od NASA ta posnetek Slovenije in ta posnetek je začel krožiti po Ljubljani. In mene je ta slika Slovenije tako prevzela, da sem napisal tri pesmi o tem in ena od, torej srednji del je ta, ki jo bo Jelica povedala, torej narodova skupinska slika je naslov. Ne? In to sem jaz potem še in še imam doma ta prvi posnetek iz februarja leta 73. No, to je iz tega je nastala kar ena zanimiva pesem, se mi zdi. No, Jelica, če boš tole spelala, To ni zemljevid, to je prava fotografija. Na enem posnetku vse, kar imamo, česar mi na tej sliki nočemo, kar je na njej ne damo. Tu smo, tu živimo Slovenci, to je vsa naša bogatija. Tu govorimo mili arhaični jezik, znam po dvojini. Dvojina je lepa, v njej pišemo pesmi o ljubezni. Imamo eno matično domovino in dve tujini. Malo nas je, tujini pa sta veliki in železni. Naša Sava, Soča in Drava imajo materinska imena. Na naše slavne kozovce se naj raje obešajo muzikantje. Naši kaplani norijo zvečer, obmisli na ženska kolena. Mi vsi pa smo sami kmetje pod mestnimi gvanti. Tu so tiste naše stezice in naše srhive poti. Tukaj nas naša mala vsakdanja groza kosi. Tu se bodočnost uči, kot se je od nekdaj učila. Tu imajo orli črn curek čez oči in strta krila. Tu so nam od nekdaj vladali iz celic in spovednic. Molk nam žge pljuča in nas od znotraj je. Naša resnica se umika s poti maršu uradnih resnic. Naše razmire so zmiraj krotile naše može, Evropa poznale naše slavne kozovce, njene knjige o nas v vseh svetovnih jezikih molčijo. A kdor ve za nas, ve le to, da smo ovce z blejavo ovčjo filozofijo. To je naš dom, za ta akvari imamo škrge. Imamo Ljubljano, Ljubljeno in podeželske trge. Tu je vsak, ki z vami zvečer v bifeju sloni, čez dan pošteno opravil svojo dnino. Tu vemo vse o tistih stezicah, poznamo vse brez poti in nosimo sabo čisto znotraj njo.
domovina. Jaz se zahvaljujem Jelci, Ervinu, Bema, tudi vam, ki ste prišli, kot sem rekel, prihodni mesec ste vabili do 22. junija ob 7. spet sem na večer slovensko popevko. Zdaj pa moram še eno svojo malinko dodati zraven, namreč ko so imeli Bresnice in Sone Gabriče, kako gre se spomnim iz rane mladosti ene pravljica Mojca Pokraculja pri Helidonu je šla na mali plošči na hrtne uvid, ko so po mne zmeri reklamo Helidonovci za eno drugo plošč. Ne. Ne, tam je bilo, iščemo očka. Ne. To je moj prvi spomin na Erina Frica. To je tam nekaj 78. Ne. To je eno drugo, pa ne, ta je pesma, ki je pa, zdaj da bom še nahitaj se igral, je pa tudi povezana z njim, namreč inspirirane s temi dve stvari. Ne. Najprej, pesniška zbirka mi neba 10-18, ki sem jo bral v gimnaziji in pa potem zbirka Tja čez sonetov leta 2002, ki sem dovolj šla. Ne. No in po branju te zadnje zlasti sem napisal pa to je pesem vse zadarjo po tišini, tako da ne bom zadešel, ker je nekako v zvezi s tem. Vse zadarjo po tišini. Sam malo bi jo rad začela, da vas opozorim na nekaj, kako
je en ris, pa njemu podobni. Marsikdo si upal zelo veliko povedati in gregati nekatere stvari in premikati mejnike, nekaj nekateri pravi, da imajo vse zasluge za nekatere spremembe. Veste, spremembe nudi veliko ljudi, kateri jih živi. En sam človek, pa samo par, mislim, mene. In eno od teh je bil tudi sigurno Fritz s temi svojimi pesmi, zaradi katerih mogoče stoji se zdravila ponovitve. Lahko da ne bo tudi to krivi. Ne bi neče reče, ampak lahko da to ne. Slovenija, Slovenija, to je ta zelenkasti košček zemljevida, na južnem robu alpskega pogorja, imajo glavno mesto majhno in malo prida, 10 000 vasi, ter nekaj obale in morja, tukaj živijo zmeraj malo pijani, zmeraj sem na uslugo, majhni pridni Slovenci, jih pasejo rdeči kaplani v Ljubljani, poglejte jih pridne pravljice v alpski senci, se nekam hiti, nosi na kup, se preriva pod snežnimi hribi, za majhnem košku, na majhnem košku zemlje vida, njihova go... No in tako naprej. Čeprav, da ne bi zelo te časa, te rdeče, ne? Ja, ali pa, no, tako kot sem si že rekel, ono prejšnjo je pa, kako tam ne poslušajo harmoniko nekako. Najbolj naša harmonika, Avstralijo za jutro za ružnega vrata, potem govori, kakšne pravice ima na švedskem od sindikata, harmonika spet zaigra, v Argentini si išče pot do srca, ostarelega belogardističnega soldata. Harmonika naš najmanjši skupni imenovalec, naš zbiralec, same žalostne pesmi, stare in nove, radio jih pljuska čez vesel. Kot pljuska Slovenija, svoje hčere in sinove, poslušam radio, od žalostne pesmi prevzet, v Avstriji nas požira, v Italiji več ne želimo, v Ameriki se dušimo, v Sloveniji se podira vse, za čimer hrepenimo. Radio živa dolgo, neskončno nit, od enega do drugega slovenskega srca. Dogaja se na rogi slovenski mit, v soboto zvečer smo si na kupu v skupne obupu. Kajuh je moja posebna ljubezen in moja prva in največja pesniška ikona in seveda mislim, da je to, kar zmerjajo s socrealizmom, da je to pravzaprav kajuh. Kajuh je tisto, kar bi pravzaprav rekel socialistični realizem. To je revolucionarna poezija. Kako so potem po vojni socrealizem zbrglal, zblodl in spravil ob dober glas je posebna, zelo žalostna zgodba. Ampak začelo se je pa zelo lepo s kajuhom. No, slovensko pesem, ne? Ja, super. No, povedi pa še drugo sveda, ne? Morda, ki je nekaj... Jaz bi sam še sam povedala, kaj ko smo sveda zdaj tudi to knjigo vidi, njegovih pisem in tako naprej. Da je pač tako na svetu, da so ljudje, ki pač imajo eno mehno boli do ljubezni, in so ljudje, ki imajo goro ljubezni, in tako pač je. In veliki ljudje, veliki ustvarjalci v svoji poeziji lahko spovejo tako veliko ljubezen do sočloveka, naroda in človečanstva, kot je rekel profesor dr. Šlodnak, da Prešern nima primerjave, da je v svetovnem merilu najbolj obrez povedal svojo ljubezen do sočloveka, naroda in človečanstva. In zato imamo tudi to našo himno, tako veličanstvo, ki je bila ta himna sveta, recimo, tako dodamo. Kole gre ta kajuhova slovenska pesem? Milion, milion, milion.
milijon, ki ga trpljenje krotoviči, a vendar ga nikoli ne uniči. Nikoli in nikdar. Zato milijon umirajočih med mrliči, milijon, milijon, ki pijejo po kri miriči, en sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči, a vendar ga, a vendar ga nikoli ne uniči, nikoli in nikdar. Zato, zato ker nismo, zato ker nismo takle bilke, ki potoči cvilijo ponižno kakor psi in lajejo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. Edino hlapci cvilijo ponižno kakor psi in lajejo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. na pesniškem področju, igralskem,
če imate še kakšne načrte, če kaj doživljate, kaj takega v tem današnjem času. Kot vidite, to se vse ponavlja, vrti kot tisto kolo. In vsaka pesem je zavedno, za prej, za zdaj in za pol. Vsaka dobra, ja? Ja. Jaz sem mladinka. Ona še lahko, mi pa pospravljamo predavanje. Ne, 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 je pa. Ja, no tako. No, jaz načrtujem, da bi obnovila te svoje koncerte, ki sem tudi pozvanila, ne. Vse skličila zborovanega, zato ker ima prav ta poezija, takrat to povedo tudi danes, ne. A veste, že naslovna pesma Brvale, ki je zdaj in glede do Ljubljani in Ljubljani, pa piše do Mrelata velika naslovna pesma tudi svoje Brvale in Ljubljani, veste, kako je bila. Veste, kako je ta pesma bila, kako pravzaprav spodbuja, skoraj da zmirja delovce, kaj se to pravi, da nič ne naredijo, ne. To bi se bo trebalo priti, ne. Seveda, ne. In to je treba zdaj ponoviti spet za Božjo voljo. Skupo je postopiti, da še bo nič, svet premakne samo ta energija, če bo čakala, da nas bo to blagoslovil, po kaj se jim dajo, odkud, pa ne vem. Čeprav Slovenci smo kar zato najboljši narod, ki smo zdaj spoznali se, čeprav smo veliko dobili pogledali, ampak gledajte, od prokestirevanja, ko so nas poklali, da je bila kripa hitra napolnila bi jezero, to, kaj bo še dokli dihal, so ga poklali, ko smo polje so ležali tam, ne, pa se nobeni upravičali, nobeni spomenika naredili, nasprotno imamo druge spomenike, ne, na vsakem ključku, od takrat naprej, ne. Gledajte, če nekaj še ustrajali smo, mi smo še nekaj, pa može kaj še narediti, jaz še pa meni zelo. Ti ješ pa tudi kaj pospravil, pa kaj na nekaj nekaj nekaj. Ti boš rečil kaj noga. Kaj jih dam na samo založbi. Ja. Ja. Kaj te poznajmeš preč rad te zboru, pa to veš kaj novo v enem. Če se da, bože kaj noga na kraj, ampak nekaj. No, to je to, kar je... kar sem letos izdal, torej te zbrani spisi publicistika, kot sem rekel, so tam epigrami, ki jih je 200, to je približno 1000 verzov samih takih, da ti širom podeželi sejo za miro, oziroma žanjejo za miro, tako ne rečem. To je nekaj novega, tako da to letošnjo pesniško zbirko sem že izdal. Zdaj, da se mi spomenal, moram povedati. Prosti. Jaz namreč na igre dejala, ki mi je strašno žal, da najinskom prijatelj ni nekaj to tega režira, da tudi na televizijo, tako kar je bilo lahko. Še zdaj mu tega ne prosim, ampak imela, da mi je malo to dobil. Glavnem, Fritz je napisal teh Bregarca ali oblast, ne? Bregarca in ljudska oblast. In ljudska oblast, ja. Gre za neko zgodbo, neke preproste ženske, ki so jih moža po pomoti vzgledali partizani, ker je rabšico, ki so bili otroci lačni in je šel strelja tja kakšnega srnjaka, pa zajca, da bi lahko otroci jedli in tam so ga srečali partizani. In zato ona potem po vojni ni nič dobila, ne. In se boge otroke svoje priživljala, kako je vedla in znala. In so potem tam neko na niči zemlji, ko je Savinja nekaj zemljo tam je ostalo, ne. Od poplavljanja, tam so otroci potem nek krompir sadili, pa se slo pred sabo pobijali, ker je en drug fant njegov krompir vam pobral, pa tako skratka zelo. Najboljša zgodba je ta brega, se je pa na fajn ženska, ne, in jo je ves čas oslajal ta ljudska oblast, tam je nek paraček. In ima ta neprestavljen dialog in tako... Predsednik občine. Predsednik občine, ja. Ljudskega oblasta. Ja, on je skos oslaja in skos nekaj obluga in tako naprej. Ampak najbolj pretresljiva zgodba je pa ta zgodba mi jaz, ki jo si povedal o nekem partizanu, ki je prišel domov s svojim sestram, s kolesom in sestre so nahitro zaklale kuro in so mislili, da mu bo skuhali kuro, da bo se ta človek pač najel in tako in je bila neka izdaja in je potem so mu dali kar to kuro v nahrbnik in on je zbežal s kolesom in to pa je resnični dogodek, ne, prerazbil. In je res pretresljiv. Potem je ta fant pač zbežal na kolesu in pri neki vodi, pri neumosu so ga dobili in potem so se slikali, te slike ostajajo. Slika so se tako, da so mu
skupeno koro na Brzincu se slika z njene. To zelo bo tudi ona pripoduje. In je ona tragična v tej ljudski oblasti, v tem svojem življenju, skratka, perfektna zdeva. In jaz sem potem skušala malo dramo to spraviti, ali pa da bi na televiziji se pa še ena ljudovnega. Ne, nikoli je bilo, ker niso posneli. Tudi ni hotel v Vinku, žal, takrat ni hotel to režirati. Ni zrealizirati to, so tudi med avtori nekaj, ne vem, kakšne. To, kaj bomo zdaj pokomentirala, ampak to je bilo pa res zelo žal. Ni mi bilo všeč, da niso ne Elino hotel malo ponemati za mene. Nekaj tada, ki smo se zborovanje, ampak okay, moram povedati, da je to napisal Erik Vic, da je zelo dobra zgodba in da jaz upam, da bo nekdo še to nekje zavohal in dal na kakšno malo dramo, na kakšno mali odr. Je res pretresljiva zgodba v nekem času, kako so ljudje živeli, kako so. Potem partizano s to kuro. Obstaja tudi posebna pesem, pa jedno prebral. Če Jerca pravi, da je tragično, ne se povzi. Partizan, torej sožitja, zgodbe v obliki pesmi. V prozi, pravzaprav. Ritmična proza. Partizan Jože Turk iz Šlandrove brigade se po leti 1944 mimo grede oglasi doma na groblji, da se preobleče in preobuje. Sam je, sestre mu zakoljejo kuro, hočejo mu jo speči, a v vas se pripeljajo vermani. Izdaja, Jože Turk pograbi na hrbtnik, sestre mu spravijo van zaklano in oskubeno kuro, Jože Turk skoči na sestrino kolo in z njim zbeži po zavrtih proti Savinji. Vermani z avtom za njim. Jože Turk beži na Gmajni ob Grobarskem mostu čez Savinjo, odvrže kolo in steče. Vermani z avtom obstanejo na cesti, streljajo. Krogle ga zadenejo v obe nogi, vleče se naprej, sesede se sredi Gmajne. Vermani nehajo streljati, hočejo ga živega, bližajo se mu, Jože Turk ne more streljati, njegova puška je v naglici ostala pri sestrah. Vidi, da ga bodo zdaj prijeli, seže po žepnem nožu, poskuša se z njim ubiti, udarja se v levo stran in v vrat, 15-20 globokih vbodov, vermani ga dojdejo, še je živ, a izgubil je zavest in počasi in z odprtimi usti obmiruje. Sovaščan Cunjarjev, gnida podrepniška vermanska, ga takoj prepozna in razlaga vermanom Ertum Turkov, Ertum ih sovaščana. Haus zu Haus, wir waren Nachbarn. Sname mu na hrbtnik, potegne ven kuro in začne tlačiti kurjo glavo umirajočemu v odprta usta. Vermani stojijo okrog in se krohotajo eden slika, Cunjarjev pozira s kuro okrog mrliča, dokazuje, kako zaničuje bandita. Prav dobro ga je videti na amaterskem vermanskem posnetku, vsa dolina izve, kaj je delo, a po svobodi se Cunjarjevemu ne zgodi nič. Na lepem je naš človek, nosi jahalne hlače in škorne in ledrast plašč, postane predsednik zadruge in tako ali drugače onegavi svoje poljske delovke. Postane strah in trepet doline, nihče si mu nič ne upa. Jože Turk dobi na Gmajni, kjer je umrl, trikotno granitno skalo s svojim imenom in letnico rojstva in smrti in zvezdo. Ko je konec socializma, skalo odpeljajo neznano kam, Cunjarjevega tudi ni več, škripne doma v postelji. Na pokopališču v Šempavlu ima lep nagrobnik. Ko sem šel lani za vse svete mimo, sem se spomnil njegove zgodbe s kuro. Sklenil sem, da jo povem.
Hvala lepa še enkrat. O Bema upam, da je tudi vam bilo vredo, ne, da smo zašpili tale večer in da se srečamo tudi prihodni mesec, pa 12. tu vse. Hvala.